Dalje smo pripeljali slovensko ljudstvo, da je rekla, lejte, vas gledat ne moremo več. Samo pobegnite nekam, da vas ne vidimo. Da vas pakiramo nekam, pa vas nekim vlakom počnemo ne vem kam. Dokar delate škodo nam, zato ljudje ne gredo na volitve. Tisti, ki pa želimo dokazati, da nismo enaki s tistimi, ki to počenjajo, da so ljudje tako apatični, pa nas poskušate na vsak način ustaviti. Zdaj, gospod Pojbič, smo ga itak že navajeni, da na vsaki seji, pod vsako točko, ne glede na naslov in vsebino, pravzaprav razpravlja vedno eno in isto. In ta preiskovalna komisija, ki jo vodim Jani Medendorfer, ki je dotaljen človek, ki bi naprej lahko rekel, če gre v toliko stran, veste, da taki človek ni moralna avtoriteta. Da temu človeku ne moreš verjeti na besedo, niti če ti reče, da je v zuni, vejte, sonce in pogledaš von, tudi če vidiš sonce, ne verjameš. Lastnim očem. Če imate vi sam z mano problem, sem jaz najbolj srečen človek na svetu. Ker pa vem, da nobene vsebine ni v zadnji. Ampak res nobene, ker se ukvarjate samo z mano in z mojo diskreditacijo. In če vam je to veselje, izvolite. Lahko nadaljujete vsak mandat, vsako sejo, vsako uro. Sam ljudi puste in ne jih preveč matrati za svojimi pojdičizmi. Ker je utrujajoče. Niste pa povedali to, da je pa Jani Medendorfer, koliko 4 mandate že v državnem zboru, v vseh strankah, kjer je bilo možno. In on je tisti, ki bi mu lahko rekli, da je nepristranska oseba. Pa ne nas zahecate, no. Pa ne delati se direktno norca iz slovenskega ljudstva. Ne mešati in svoje lastne komplekse ali pa osebno zadovoljstvo projecirati na mene. Ker jaz sem odkle šele od 2011 in ne od 2004. Tako da se sprašujem, kaj ste delali v teh 4 mandatih, ko imate take resne težave, da niste vse uspel urediti. Nažalost ni razumel danes, ni razumel včeraj, ni razumel pred pol leta, ni razumel niti pred enim letom. Če sem pa rekel, da je bil 4 mandate v državnem zboru, pa je bil 3 ali v 3 strankah, pa to vzemem, torej, in samo tudi, za to pa upravičujem. Besedni.